Večer uživa, vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošli v novi epizodi podcasta Večer uživo. Verjamem, da se večkrat vprašate, kako biti dober starš. Kako vzgajati otroka, da bo ta postal, srčen, zdrav in celovit odrasel. Moja današnja sogovornica svetuje, da vzgajamo rahločutno. Zelo sem vesela, ker se bom danes pogovarjala s profesorico z Univerze Sigmunda Freuda, ki vodi program psihologije na tej univerzi. Dobrodošla, doktorica Andreja Poljanec. Živjo. Dober dan, z veseljem. Živjo. Kako ste, gospa Andreja? Dobro, hvala za vprašanje. Rada delam svoj poklic, rada živim, tako da se dobro počutim. Tako, to se vidi in čuti. Hvala. Gospa Andreja, ne samo, da ste predavateljica oziroma profesorica, ste tudi avtorica oziroma soavtorica večjih člankov pa knjig, pa mama 5 otrok, ne? Ja, res je, ja. Koliko so vaši otroci stari, kak razpon imate? Od 11 let pa do 21. Tako da je že neko malo, bi rekla, spet drugačno obdobje, kakor tisto, kar je predšolsko pa šolsko, ne. Tako da je zdaj že veliko enih novih, drugačnih izzivov, novih spoznanj, pestro, skratka, kar mi je všeč. Pa lahko rečemo, da v bistvu vi ste vso prakso o vzgoji oziroma o odnosu z otroki nekako iz svoje prakse oziroma iz svojega življenja, svoje vzgoje potem prenašali v svoje delo, ne? Ste vse potestirali? Ja, v resnici. Do neke mere seveda si toliko močno vpet v svoje odnose, ob tem veliko bereš, raziskuješ, tako da meni je ta kombinacija bila vedno res zelo dragocena. Tako se mi je zdelo, da tista spoznanja ali pa znanja ali pa neke ugotovitve iz raziskav, tudi iz nekega znanstvenega sveta lahko nekako prenašam v življenje, a ne, skupaj z možem predebatiram, na primer, potem pa seveda tudi sprobavam oziroma lahko preverjam na nek način, kako to sploh vnesti, kaj sploh deluje, kaj ne deluje. In tukaj se je pojavljalo seveda zelo veliko enih izzivov, enih vprašanj, tudi veliko enih čustev zraven, tako da zagotovo je to bila ena taka, vsaj zame ali pa za našo družino, dobra kombinacija tega poklica in potem tudi, bi rekla tako, tega veselja, da sva z možem lahko imela toliko otrok, želela sva si jih, ampak tudi ni nujno, da jih potem imaš, a ne, tako da je bilo in je iz tega nekaj lepega nastalo oziroma se še razvija. Še seveda. Saj v bistvu, kako bi rekli, a se vzgoja se kar ne konča, ne? S tem, ko otroci odrastejo, kar traja celo življenje, ali kako? Ja, res je, tako. V bistvu je to en lep občutek, če z veseljem si starš. Saj večina staršev je z veseljem staršev, a ne. To je nekaj takega, kar te ne pusti ravnodušnega, se te mora dotakniti in se te z vsakega do neke mere dotakne. Zdaj, koliko se pa temu zmoreš nekako potem, bi rekla, poglobiti ali pa koliko poglobljeno predati, to je pa pol različno, a ne, od družine do družine oziroma od starša do starša tudi. Tako da to je zagotovo eno tako lepo spoznanje in doživljanje tega, da v resnici si mama in oče na nek način zavedno, seveda pa na drugačne načine, na drugo pripravljenost, na drugačne odzive, tudi čustveno se otroci razvijajo v vedno zrelejše, a ne, praviloma, no, osebe. In potem tudi od tebe zahtevajo spet neke nove prevrednotenja, razmišljanja, nove načine približevanja. Tako da moram reči, da prav te že starejši otroci, torej 2 lahko rečem starejša, ki sta 20 pa skoraj 22,
me še vedno ne puščata toliko zadovoljne, da bi imela kar mir, ne. In na nek način te navdihujejo Ja. otroci, po drugi strani so ti pa že tudi kot starejši vedno izziv za ene spremembe pri sebi. Če si pozoren, nisi nikoli frej, bi rekla, ne. Tako. Ampak to je lepo, ne, v tem smislu, če ti je to v veselje, je to v bistvu nekaj res lepega, da opazuješ sebe, kako se ob njih še vedno spotakneš in če imaš toliko neke iskrenosti vsem pa občutka, no, za otroke, zase, pa podpore v kakšnem odraslem svetu, potem se vedno znova lahko kaj novega ob tem naučiš o sebi in na nek način spet rasteš. Tudi če so neke drobnarije, bi rekla, ne, to niso pol neka velika nova spoznanja mogoče, ampak tako prav zanimivo je to opazovati, no. To je ta sol starševstva, ne? Ta srčika, bi lahko rekli, ne? Ja, je. Da se neprenehoma razvijaš in da je to tisto, kar je v bistvu srce oziroma jedro starševstva, neprestan razvoja, ne. Tako. Zelo lepo, hvala. Gospa Andreja, omenila sem, pa sem potem drugam skočila, da ste avtorica oziroma soavtorica večjih člankov, zapisov oziroma knjig. Samo omeniva nekatere: rahločutnost do otrok, stik z otrokom v prvem letu življenja, pa rahločutno starševstvo, med dvema ognjema, se pravi družina v primežu generacij in tako naprej. Zdaj, če smo pozorni, takoj pade v uho ta rahločutnost. Vi ste družinska terapevtka, zakonska in družinska terapevtka, in je nekako ta rahločutnost rdeča nit vašega, bom rekla, dela, če lahko rečem, če se lahko tako izrazim. Zakaj tako poudarjate to rahločutnost pri vzgoji? Zakaj je tako zelo pomembna? Super, najlepša hvala, ja, za to vprašanje in sem tudi vesela, da vas je ta beseda tako se dotaknila. V resnici že beseda sama v sebi nosi nekaj nežnega, nekaj lepega, nekaj, kar te na nek način poboža, tudi zvokovno, ne glasovno. In v resnici tudi to izraža. In če mi zmoremo v odnosih starševskih zasledovati to občutljivost, tankočutnost do otrok, to neko nežnost, tudi kasneje, ko odraščajo, neko naklonjenost, ljubeznivost, je zagotovo velik del uspeha pri vzgoji, bi rekla, ali starševstvu, na nek način tudi res zagotovljen, zato ker to v našem telesu in v telesih naših otrok pušča en tak prijeten občutek sproščenosti, pripadnosti, prepoznavnosti, sprejetosti, a ne, čiste ene topline ali miline, kar so tako, že ko poslušamo to naštevanje moje, ključni neki taki elementi, ki ti vedno prinesejo neke lepe spomine, prijetne občutke, in to je tisto, kar skušamo čim bolj zasledovati, se temu čim bolj na nek način zavestno posvečati, da razvijamo, kar pa ne pomeni, da nam vedno uspe, da vedno enako intenzivnost tega zmoremo ali pa enako odzivnost, ampak na nek način pomeni, da smo se k temu, recimo bi rekla, posvetili, zagnali za to in da verjamemo, da je to ena od ključnih komponent, ki deluje kot temelj za zdrave, sproščene in ljubeče odnose, ki pa so, dokazano, a ne, potem najbolj zdravo okolje za en poln razvoj pač otrok oziroma vseh, ki bivajo v teh odnosih. Zato je to v bistvu ena srčika, s katero nikoli ne moremo recimo se zmotiti, če jih zasledujemo. To ne pomeni potem, da otroku ne postavimo nekih mej ali pa nekih zahtev, a ne tako. Včasih se starši ali pa v kakšni drugi odrasli tega na nek način ustrašijo, da če bomo pa vse samo nekaj na lepo, pa božajoče, pa nežno, da pa ne vem, si otrok ne bo hotel niti zob umiti ali pa tako. Ampak to tukaj govori bolj o bistvu naših odnosov, a ne? Da tudi, če se nečesa lotimo razlagati, moramo na nek način
to vkomponirati v argumente naše, v tudi neke, bi rekla, zahteve, pravila, da se vedno znova k temu vračamo, da smo vedno mi odrasli tisti, ki se zavedamo, da nazaj poiščemo en čustven stik in pomirimo te odnose, tudi v primerih, ko so vznemirjeni, ko je jeza, ko je nestrinjanje, ko je jezikanje strani otrok, da smo mi tisti, ki smo odgovorni, da se vračamo v resnici k tej rahločutnosti, tudi k odpuščanju, na primer. Tako. Se v bistvu rahločutno lahko, ste lepo rekli, postavljamo tudi meje, ne? Ki jih je pa nujno potrebno postavljati, ne? Ja, seveda. Mislim, meje, ali je bilo vprašanje? Ja, meje, ja. Ja, meje so res nujne, če se tukaj že zdaj majčkeno dotaknemo tega vprašanja in tudi teh strahov, a zdaj, kako jo vzgajati brez nekih meja, to je seveda največja polomija, bi si tako celo drznila reči, ne? Ker otroci so nezreli, njihovi možgani so nezreli, čustvovanje, razmišljanje, vse je nezrelo, a ne, tudi pri mladostniku še. Tega še zmeraj niso čisto vsi usvojili, ampak mladostniško obdobje v zadnjih 2 desetletjih velja, da traja do 22., 24. leta celo, ko so se na primer mnogi starši v našem obdobju že poročali in imeli otroke, a ne, v resnici so bili še zelo mladi, nezreli, in so se tudi zato včasih težje znajdli ali pa bolj prilagodili neprimernim situacijam, kakšnemu nasilju in tako naprej. Tako da mladostništvo je zelo dolgo obdobje in otroci in mladostniki potrebujejo starše, ki so zreli in zmorejo neko suvereno vodenje. Kar pa ne pomeni, da moramo pa, ne vem, se osredotočati posebej na meje, ampak da tudi meje postavljamo tako, da jih razlagamo, da jih otroci in mladostniki lahko sploh razumejo, a ne. Problematika, na primer, če bi dali tako permisivnost nasproti avtoritarnosti, je bila v resnici ravno v tem, ali pa je še vedno, da pri permisivnem v bistvu se starši kar bojijo meje postaviti, se bojijo sploh nekaj zahtevati, niti včasih nimajo volje, energije, več dejavnikov je, no, medtem ko pri avtoritarnem je teh meja preveč, so rigidne, so pospremljene z nekim kaznovanjem pogosto, poniževanjem, nekim sramotenjem, neko grobostjo, in na obeh straneh, če si skušamo predstavljati, je v resnici prisoten nek strah, tudi sram, kar je oboje čustveno nezrelo, a ne. Tako da tisto, kar v bistvu spodbuja pa sodobna znanost, čisto nevropsihološka, recimo tudi, a ne, spoznanja, je pa prav to, da je jedro odnosov empatija, rahločutnost, čustvena pestrost, čustveno zorenje, vzajemnost odnosov, a ne, da so to v bistvu tisti vidiki, znotraj katerih se mi potem sploh lahko znajdemo in postavljamo in meje in smo na nek način prožni, a ne, tako da dneva v dan ali pa včasih celo iz primera v primer v dnevu nekako zasledujemo samo neko ravnovesje med nekimi pravili, ki jih sicer ima družina, ali pa vrednotami, šolskimi obveznostmi in podobnimi nekimi, bi rekla, zahtevami, ki jih je vsekakor za spoštovati in za zasledovati, ker so na neki osnovni načelni ravni dobre, da pa tudi znotraj tega zmoremo neko prožnost, včasih rečemo stojko fleksibilnost, a ne, da potem ta pravila niso preveč rigidna ali pa pospremljena z nekim dretjem, grobostjo, ker v teh primerih pa ne delujejo pozitivno in imajo slab učinek, a ne, kar pomeni, da pravila z neko sposobnostjo razumevanja in tudi po potrebi prilagajanja so na nek način en tak zdrav način v bistvu razvijanja otrok pa mladostnikov ob nas, a ne. Se pravi, če zdaj iz tega sklepam, kaznovanje
torej je neprimerno, nezdravo, nezrelo, če zdaj takole potegnem iz vašega razmišljanja? Ja, je. Hvala za tale poudarek zdaj. Kaznovanje zagotovo ni še najbolj razvit način, kako lahko vodiš kvalitetno otroke v ta svet. Dejstvo je, da otroci pa mladostniki ta svet še spoznavajo, način delovanja, pravila, zakaj je treba nekaj ubogati, zakaj je treba nekaj narediti, zakaj nekaj do datuma, nekaj pa mogoče ni do datuma. V bistvu spoznavajo iz izkušenj, iz življenja, iz svojih spodrsljajev, tudi je dragoceno, tudi če jih zmorejo ali pa smejo imeti. Naprimer, hiperprotektivni starši se bojijo spodrsljajev, kar spet ne omogoča ene polnosti, bi rekla, razvoja, da otroci dobijo lahko vsaj nekaj tudi svojih izkušenj, ne pa zdaj kar vseh po vrsti. Ampak kaznovanje je vseeno vedno nek spodrsljaj v vzgoji. Zelo dragoceno je, če se lahko, tako bi rekla, odločimo sploh skupaj še, če živimo skupaj, obojni starši, če se lahko sploh skupaj odločimo, da bi lahko presegli kaznovanje, to konkretno pomeni, da se nam ljubi, da imamo voljo, da imamo energijo, da vidimo v tem izziv, da lahko znotraj nekih spodrsljajev, ki jih otrok naredi, ali pa nekih, bi rekla, neubogljivosti ali pa nečesa, da ne posegamo po kaznovanju, ampak se vedno potrudimo pogovoriti in razumeti situacijo in jo potem jasno, seveda, razložiti posledice, razložiti, zakaj ni bilo v redu, kje se mu bo za to zalomilo v življenju in potem pri določenih starosti in pri določenih stvareh to seveda ogromenkrat ponoviti ali pa ponovno predebatirati, ponovno razložiti in potem oni z leti v bistvu na nek način šele ponotranjijo določena pravila. Nekatera z leti, nekatera pa hitreje, da jih res lahko sploh v polnosti razumejo, ker ni razvit, možgani niso razviti in otroci res ne razumejo določenih stvari. Mi jih za silo razumemo. Tako da, recimo, če se še na to navežem, je tudi, ko postavljamo pravila, pa nas potem prsti srbijo, da bi kaj kaznovala, ali pa razmišljamo o tem, je recimo nujno najprej, da sploh mi tudi pravila res, tako bi rekla, v nekem bistvu, v srčiki, v jedru razumemo. Drugače je čist nefunkcionalno, torej nefunkcionalno, neučinkovito, jih je drugače sploh zahtevati, ker ne bomo mogli toliko zargumentirati, kakor bo otrok želel, preden bo to pravilo usvojil. En tak mal anekdotičen primer se mi zdi, da je v Sloveniji po družinah, a se nosi copate ali ne, Aha, ja. Ne vem, meni se zdi, da ta je tak zelo medgeneracijski. Naprimer, meni se zdi logičen, da je bilo treba včasih copate nositi, če bi zdaj razmišljala za nazaj, ne vem, mrzla tla so bila, malo se je ogreval, draga je bila kurjava, stare hiše z majhnim unim izkoristkom, ne vem. In starše je skrbel, če ne bojo imeli copat, bojo imeli mrzle nogce, so lahko skozi na bolniški. To je dokazano, da mrzle noge spodbujajo prehlade. To je znanstveno dokazano. Ampak zdaj, ko so ena stanovanja prej prevroča kot prehladna, je pa za presoditi, ali zahtevaš mogoče copate v prostoru, kjer so ploščice, kjer so res mrzla tla, pa mogoče po sobah, skratka. Prilagodljivost. Samo tako, malo za razmišljati, da v resnici mi velikrat pravila kar medgeneracijsko na nek način prenašamo, brez da bi v njih res natančno premislili, a je to nekaj, kar je res smiselno ali ni smiselno. Tudi kakšno skakanje po kavču. Ne vem, kakšen kavč to prenese, kakšni starši si mislijo, namesto da imamo trampolin, ene pa to naprimer moti, se jim zdi škoda, da se, ne vem, uniči neko ložek, ki so ga dali, mogoče ni bil majhen in naj to razložijo otroku. Torej, pri pravilih je ena taka smernica, da jih moramo res najprej odrasli razumeti, jih približno tudi doma uskladiti
in jih znati potem res tudi razložiti vedno znova. A ne? Tako. Zato, ker potem bomo sploh prišli do konca približno. In tudi postavljati pod vprašanje otrokom, zakaj nečesa nočijo, da sploh vidimo, zakaj jih toliko sploh nekaj nervira, kar je pa nam mogoče čisto avtomatično, a ne, zjutraj dati kapo gor. Ne vem, tebe je to že stara mama naučila, a ne, otrokom pa enim gre na živce, tam je pika, tam je, ne vem. Tako da je kar ta tema pravil pa pol kaznovanja je en velik izziv za starševstvo, zato ker je tukaj tudi ena medgeneracijska sprememba, čisto v enem takem načinu razmišljanja pa v paradigmi. A ne? Tisto, kar se zgodi pri kaznovanju, pri kakršnem koli kaznovanju, tudi če je to bolj neko blago kaznovanje v smislu, da otroka, ne vem, pošlješ v sobo, zdaj pa premisel, ne pa pol priti nazaj, pa ne mislim zdaj neko grobo kaznovanje, ne? Ampak vedno pa tako, če smo pozorni, gre za v resnici prekinitev čustvenega stika, tega čustvenega toka, pretoka čustvene energije med staršem pa otrokom, tudi mladostnikom. A ne? In to vedno v otroku povzroči stres. Vedno. Zato, ker se sproži v njegovih možganih ena reakcija, ali celo zamrzne, ali se ustraši, ali bi pa najraje kar zbežal, ali se počuti osramočenega, celo da je nekaj takega naredil, da je zdaj nesprejemljiv in mora v svojo sobo, namesto da bi skupaj v dnevnem prostoru, ne vem, do konca pojedel. Naprimer, če ga med kosilom stran pošljajo, ker je kao nekaj toliko neprimernega naredil, je recimo zelo močno povezan tudi z osramočenostjo, kar je izredno ranljivo, težko občutje, čisto prezahtevno za sploh recimo enega predšolskega otroka. Kar pomeni, da se starši pogosto premalkrat zavedajo, da kakršnokoli kaznovanje, tudi če ni to zdaj ne vem kakšna huda grobost, v otroku povzroči to zelo veliko enega prestrašenosti, nemira, žalosti lahko, jeze tudi na starše posrebno, osramočenosti, občutkov krivde tudi zraven in so to zelo težki občutki. In če otrok potem ve, da mora sam nazaj na nek način iti prositi starše za odpuščanje, ker je nekaj toliko neprimernega, kakor naredil, je to ena od izredno zahtevnih in velikokrat prezahtevnih nalog za otroka in niti ne ve, kot da ne bi verjel, da mu to sploh pripada. Bolj doživlja, da je nevreden, da je toliko neprimeren, da je nevreden ene starševske pozornosti, zato je kaznovanje vedno spodrsljaj in je dragoceno, da tudi, če nam včasih staršem spodleti in nas zapelje kaznovanju, zato ker je v naši generaciji to bilo nekaj tako vsakodnevnega, avtomatičnega, da se starši zavedamo, da to je ena krivica, da je to naš spodrsljaj, ne otrokov in da potem vsaj pridemo mu mi nasprot, rečemo, lej, vprost nisem hotela to grobo ti reči, me pa zelo moti, da, ne vem, pri kosilu tepeš ta malega ali pa ne vem. Ampak moramo mi z neko bolj primerno ali ga prej poklicati k sebi, se pogovoriti, magar vsaj presesle, pa pred pahmen sedeti. Veliko možnih načinov je, ki delujejo veliko bolj blagodejno, so veliko bolj iskreni, čustveno zreli in otrok na ta način potem lahko res polno ob nas zori in vidi, zakaj je nekaj res neprimerno, zakaj je za drugega ponižujoče, zakaj je obremenjujoče, bo sploh razumel, kaj narobe počne. Ker velikokrat počne sam nekaj iz enega svojega nemira ali pa dolgčasa, ali pa velikokrat celo iz kakšne utrujenosti. Tako da kaznovanje je res ena taka tema, kjer se mi zdi, da se imamo odrasli iz recimo prejšnje generacije, ki smo bili deležni v mnogih odstotkih, torej v večini kaznovanja, res še veliko za naučiti in prav znotraj tega imamo možnost razvijati veliko ene rahločutnosti pa občutljivosti za odnose. Kar nekaj iztočnic ste mi zdaj dali iz tega vašega odgovora. Mogoče najprej to, da ta moment, da otroku damo priložnost, da pove, zakaj je nekaj naredil, zakaj nečesa ne želi, v bistvu, da ga vključimo v komunikacijo.
to se mi zdi ključno, ne? Mislim, zelo, zelo pomembno, ampak mi to spregledamo, otroke v bistvu jih podcenjujemo v tem smislu, ne? Ja, zelo pogosto. Ja. Zato, ker odreagiramo v resnici iz svoje stiske v takih situacijah. Mi postanemo takrat nemirni, mi postanemo zverzirani, seveda smo tudi lahko utrujeni, nas jezi, ko se neko vedenje ponavlja, pa smo ga že tokrat predebatirali. Zdi se nam, da bi, ne vem, morali kot družina skupaj pojesti, da je to neko od pravil mogoče, zdaj, če se vrnemo k temu primeru. In v resnici odreagiramo iz svoje stiske, ampak otrok ne more razumeti naše stiske in mu ni treba, bi rekli. Mi smo tisti, ki smo odgovorni, da svojo stisko prepoznamo in jo zmoremo tudi se naučiti ubesediti, izgovoriti, razložiti. Mi lahko tudi čisto iskreno otroku rečemo, lej, kaj je ljuba duša, zakaj zdaj si toliko nemirna, prideš zdajle k meni rajš sedeti, ali grem jaz k tebi sedeti, da lahko vsaj v miru pojemo, lej, jaz sem zdajle tudi lačna, bi z veseljem pojedla, kaj je, da zdajle toliko frliš okoli, ali se greš rajš igrati, saj ti ni treba sedeti tukaj, če si toliko težko primer. A ne, starši velikrat iz ene svoje, mogoče celo kot iz enega vrednostnega sistema prepričan, da nekaj moramo, ali pa da se bo otrok, ne vem, premalo naučil neke, ne vem, kar nekaj za življenje, da se ne bo naučil, ne vem, počakati, ampak, ne vem, recimo, če zdaj imamo v mislih 2 ali pa 3 letnika, nima sploh zrelih možganov, da bi to razumel in je, ne vem, lahko mu prigovarjamo, lej, a če malo luščen skupaj pojesti, lej, še tole ti narežem, ampak včasih se to izide, včasih pa ne. In lahko nekaj od sebe kvečem takrat povemo, ali pa rečemo, lej, pa, ne vem, si prinese eno igračko, ali pa nekako lahko ublažimo, a ne, pa bomo vse mi v miru pojedli, drugače pa postane eno navadno lahko kosilo, čisti pekel. Ja, res je. Se to je zelo... Mogoče samo še tako kot povzetek, da starši nehote velikrat za to svojo stisko neka svoje želje hočemo nekako zasledovati, v resnici pa ob tem spregledamo dobesedno organske potrebe otrok ali pa česa ne zmorejo v tistem trenutku. Na ta način jih spregledamo, a ne? Namesto da bi rekli, kaj pa je, recimo. Ja, iz teh odnosov, ne, lahko bi rekli, zdaj tako zelo grobo, če rečem, z vzgojo otroka nekako prevzgajamo tudi sebe, ne? Če znamo to prepoznavati, če stopimo nazaj, tako kot ste rekli, če se prilagajamo, če ne silimo, če ne zasledujemo nekih, kako bom rekla, preživetih vzorcev in navad, ne? Zdaj smo kar neke generacije na tem prelomnem, ali se samo meni zdi, ne, mi lomimo to doto, ki jo nosimo s sabo od svojih staršev, ne? Ja, smo. Smo v enem prelomnem obdobju in res je, da je tudi to na nek način zahtevnejše. Mi imamo tudi zdaj v zadnjih, bi rekla, desetletjih res tudi nova neka napredna nevrološka spoznanja, kako naši možgani delujejo, kaj zmorejo, česa ne zmorejo v določenem obdobju. In so to tudi neke smernice, ki jih včasih seveda niti niso mogli, niti jih niso vedeli, jih niso mogli seveda zasledovati. Zdaj nekateri so zmogli neko občutljivost do otrok in neko naklonjenost, nekateri so to zmogli manj in zdaj se mi zdi, da tisti, ki so manj mogoče zmogli ali pa so imeli več enih strahov v sebi ali pa so bili v svojem otroštvu bolj osramočeni, imajo zdaj na primer tako, se mi zdi, ena taka bolj objektivna oprijemališča, ki so lahko zelo dragocena in pozitivna in te nekako do neke mere malo bolj nagovorijo. Tako za nejeverne Tomaže se mi zdi, da je eno tako zdaj sodobno obdobje, ko vsem toliko in toliko teh raziskav z različnih področij ugotavlja zelo podobne stvari in to je, da so odnosi, ki so varni, sproščeni, kjer ni nasilja, kaznovanja,
neke konfliktnosti pretirane, mislim, take zaderčne, da so enostavno najbolj zdrav prostor in da se znotraj takih odnosov, sploh ne samo v družinah, tudi v zdravstvenih inštitucijah, v organizacijah, v firmah, da tam, kjer velja taka klima, je pač zasledovati največji uspeh na različnih področjih, čisto tazga uspeha na vedenjski ravni in tudi boljša čustvena klima podjetij, boljši odnosi, povezanosti, neverjeten, višja samopodoba celo. Tako da enostavno empatija oziroma ta čustveni vidik odnosov v smislu ene pozitivne, čustvene prevladujoče drže, je na nek način zmagovalen recept. Tako. In zdaj, seveda je pa družina tukaj čist na prvi liniji, ki poskrbi, da se možgani razvijajo v bolj zdravi, pozitivni smeri ali pa po drugi strani, če tega ne zmore, v smeri, ki je polna enega strahu, zadrgnjenosti, zategnjenosti, konfliktnosti in to, če ni tega dovolj zgodaj opaženega, deluje v resnici toksično na razvoj možganov. Tako da družina je v resnici ena celica družbe, pač, kjer se naši možgani v najbolj kritičnih obdobjih zorenja najhitreje razvijajo in se znotraj možganov, to je tudi izredno zanimivo, naredi prav en tak model za odnose, po katerih se mi potem tudi kasneje v odnosih znajdemo. V smislu, vemo, da od odnosov lahko pričakujemo eno naklonjenost, da lahko, ne vem, barantamo, se pogajamo, da smo lahko iskreni, da smo lahko čustveno bogati, pestri, ranljivi tudi, da se lahko tudi nekako upremo nečemu, da ne bomo kar vsega pogoltnili, kar se nam zdi, ne vem, neprimerno, da bomo prepoznali nasilje, tudi psihično nasilje, da bomo lahko ohranjali eno dostojanstvo, a ne tako, če smo bili tega seveda deležni. Če smo bili pa v veliki meri, prevečkrat bi rekla, deležni mi ustrahovanja, tesnobe, konfliktov, groženj, ne vem, nekega tudi tazga kaznovanja, če ne boš tega, pa ne boš šunga, ali pa pogojevanja, potem nam bo to čisto domače in bomo prišli, ne vem, v službo, bomo prišli v partnerski odnos, kjer bo neko pogojevanje, kjer bo neka prisila, kjer bo nek mobbing in nam bo to čist preveč domače. In ponavadi se nam pol mora zgoditi velikrat nekaj bolj še hudega ali pa krivičnega, da nekako dojamemo, joj, pa sej, to je pa čist prehuda, ali pa včasih v resnici telesno zbolimo in šele pol začnemo odkrivati, koliko smo čist preveč v resnici se prilagajali, pa potrpeli v odnosih, ampak odnosi niso zato, da bi se prilagajali pa potrpeli. Odnosi so mišljeni zato, da lahko mi sproti ugotavljamo, kaj nas moti, kaj nas vznemirja, po čem hrepenimo, da lahko čim več od tega povemo in sproti nekako zasledujemo, potem se v našem telesu ne nabirajo neke take gmote nerazrešenih čustev in tudi pol nekih v bistvu nekih kemijskih tudi pol sestavin, ki bi zastajale in bile že en zametek nekih bolezni. Bolezni, ki se potem razvijajo, Tako da v tem smislu ima družina tukaj res ogromno vlogo. Ne rečemo zastonj, da je osnovna celica družbe, ne? Ja, ne, res ne. Je tista primarna matrica, odtis nekega življenja, lepo ste to povedali, ki ga bomo razvijali naprej. Gospa Poljanec, zdaj vas še tole malo mogoče pojasniti. Pomen enotnosti staršev, oziroma, a se morata starša o vsem vedno strinjati? Ja, to je tudi tako dobro vprašanje. Tako večno in vedno se spotikamo ob njega, ne? Mislim, vedno pri vzgoji lahko padamo, če rečem padamo, se ne moramo paditi, ampak se spotaknemo, ne? Ja, lahko prevečkrat mogoče, ne? Ker pol je tudi že kakšna rana, ki je kronična lahko. Ja. Super vprašanje. Tako je.
bi šla en korak nazaj, na kakšen način je strinjanje sploh kvalitetno, a ne, ker zdaj kvalitetno strinjanje je dragoceno in po njem na nek način bi rekla celo hrepenimo ali pa ga zasledujemo. Ja. Seveda ne zdaj čist pri vsaki stvari, ampak pri nekih ključnih, naprimer bolj takih vzgojnih vprašanjih je dragoceno, če se starši strinjamo, a ne, naprimer, kdaj približno se gre spat zvečer, a ne, koliko se ima, ne vem, mobitela v rokah, a se umije zobe, kakšno prehrano bo končen družina, ne vem, uveljavljala. Ne vem, polno enih vprašanj, na katere krožke se bo hodil, a se pomaga naloge delati ali ne. In skratka, polno enih, bi rekla, vprašanje, glede katerih se poraja vprašanje strinjanja. In zdaj tako, če se starši strinjajo iz strahu, a ne, v smislu, ker bo zato en drug od staršev težil, bil grob, mogoče celo poniževal, se užalil, ne bo potem govoril, na kakršenkoli način, na nek način čustveno nezrelo, nekako ali divje ali neprimerno odreagiral, potem je veliko možnosti, da se bo drugi strinjal, zato ker se bo bal tega odziva od drugega starša. Ne pa zato, ker bi sam verjel v to pravilo, ki ga je starš si zamislil. In v takem smislu strinjanje je za otroka izredno, lahko bi rekla, res kar škodljivo, zato ker potem otrok ne bo imel možnosti videti, kako se dva odrasla drug ob drugem razvijata, če se pri nečem ne strinjata. Torej, tukaj bi imeli možnost imeti en osnoven konflikt med staršema, ki je dragoceno, če ga rešujeta takrat, ko ni otroka zraven, da ko se začne neka, a ne, vzgojna debata, ne vem, vrtec, kdo ga zjutraj pele, koliko se pregovarjajo, ne vem, kaj se obleče, kdo z obema in take stvari, a ne, je nujno v teh obdobjih ogromen enega časa posvetiti skupnemu pogovarjanju, kjer starša trenirata čustveno iskrenost, torej neko čustveno pestrost, bi rekla, in iskrenost v odnosu, da one dva najprej predebatirata, zakaj je to tebi toliko važno, meni se zdi pa pretiran, če toliko teživa, ali pa tako, da se res na nek način brusta drug ob drugem in šele potem mi lahko rečemo, da je strinjanje dragoceno, a ne? Ampak zato, ker one dva sproti naredita en čudovit, pregaran, čustven proces v smeri zorenja in celo v smeri ene, bi rekla, starševske intimnosti, ker starši ne znajo biti iskreni drug z drugim. In zaradi tega strahu pred iskrenostjo se v resnici prilagajajo, če se pa prilagajaš pri pravilih, ki jih en zahteva samo zato, ker ima večjo moč v družini in je drug bolj prilagodljiv, je pa narejena škoda za tega prilagodljivca, ker ne bo zmogel zoreti in tudi za onega, ki ima to moč, ker v bistvu uveljavlja neko svojo moč in nima možnosti razvijati ravno te rahločutnosti, ki smo jo prej v uvodu tako opevali, ne. Tako da in je krivica za otroka, ker ne bo imel možnosti res videti, da se starša drug ob drugem razvijata. In razvijaš se ti v bistvu ob nekih vsakodnevnih drobnarijah, bi rekla. Ti se ne razvijaš ob nekih, ne vem, blaznih filozofskih vrednostnih vprašanjih. Tudi za kakšno stvar, ampak te niso večinske, ne? V smislu, a se bo šlo hmaš ali ne, katere vere. To je temeljno vprašanje, ki ga boš enkrat moral seveda predebatirati, če boš hotel pač nekako v redu skupaj živeti, a ne. Ampak druge stvari so pa take, bi rekla, vsakodnevne, čist razvojne, a ne, ki jih že razvoj sam po sebi prinaša in jih ni nikoli konc. Ravno teh ni konc, a ne. Ti jih že do 5., 6. razreda, zdaj bom tako malo v hecu, navadiš, da se v šolo hodi in se že vsi otroci strinjajo, da se hodi, a ne. Pa najprej jim je težko, jih kdaj zjutraj trebušček boli, pa ne bi šli, pa ne bi vstali, pa
jih nekako spravimo pol do tistega razreda. A ne? No, na kar jim pride ideja v 8., 9. razredu, v srednji šoli, da zakaj bi v resnici hodili v šolo, če je butaš, če je izguba časa, a ne, hočem reči, že neko pravilo, ki si ti imel strinjanje, celo že strinjanje strani otrok, ni nujno, da bo zdržalo do konca tega. Skratka, tukaj ne zmanjka enih izzivov in če jih res na nek način sprejemaš kot izziv, to ne pomeni, da ti ne povzročajo stresa v tebi, ker te skoraj kap zadene, ne vem, se kaj mislim, te prestraš, kaj smo zdaj šok, no, tako. Ampak v resnici, če se pa ne ustrašiš štok, da bi rigidno ali pa grobo odreagiral, kaj tega pa namo debatirali, ali pa da se mi nalimaš v šoli, ali pa ne vem kaj, a ne? Potem imamo res možnost na novo ovrednotiti in prepoznati v tem, ne vem, nekem najstniku ali pa mladostniku, zakaj se mu zdaj kar naenkrat toliko upira zjutraj iti v šolo. In lahko si štejemo v krasen kompliment, da je to na glas začel jamrati, se pritoževati, debatirati. To že govori o nekem, bi rekla, pozitivnem odnosu, da je to sploh prenesel, tako bi rekla, na pladenj in pričakoval, da bo z nami to lahko na nek način mogoče vsaj do neke mere razrešil ali pa pomagal ta svoj stres, ta nemir, kako mu gre na živce iti v šolo, koliko časa zgubi s tem, da se bo na nek način vsaj pomiril za nekaj časa ali pa dobil neko, ne vem, neko razsežnost, razumevanje, kako mi odrasli gledamo na to. Dobil bo skratka nekaj nove iztočnice, če ga bomo pri tem resno vzeli. Če ga bomo pa sam opozorili, da je to njegova dolžnost, se pa ob takem zapletu ne bo nič novega naučil, kvečem naučil se nas bo dobro podpisati. In manjko, brez da bi vedeli. A ne? Tako da je izredno dragoceno, pa je tako, bi rekla, dosti brezvezen primer, lahko zelo preprost, pa bi rekli, to pa res ni problem rešiti, ampak vedno je vprašanje tega, a se želimo in se imamo v bistvu veselja in interes nekaj novega o našem otroku naučiti, kaj ga zanima, kako razmišlja, zakaj se mu to zdi trapast, mi smo šli pa brez problema v šolo, na primer. To so res nova zanimanja za otroke, ki, če se jih lotiš res z iskrenim zanimanjem, so fascinantna. Res vam povem, te otroci so čiste skrivnosti za nas, na kakšen način razmišljamo, koliko jim nekaj pomeni, koliko drugače razmišljajo o enih stvarih, koliko globoko včasih tudi. Skratka, na en zelo svež način. In mladostniki vedno so za družbo svež veter. In če ga mi zmoremo kot tazga res z eno iskrenostjo, z eno navihanostjo tudi jemati, potem bomo to svežino lahko tudi sploh vsaj približno razumeli in jo puščali, da se bo na nek način razraščala, da jo bomo lahko sploh zavohali, da jo bomo veseli. Sicer jih bomo že vkali zatrli in oni jo bojo, mi je ne bomo vredni v resnici in jo bojo kvečem razlagali drugje ali pa se bojo na nek način počutili nevredne in jo bojo potlačili ali pa v dnevnik zapisali. In to je škoda. Taki otroci potem v bistvu spregledani, zdaj ta močni se pol kje najdejo. Taki, ki imajo pa malo manjšo dispozicijo, neke vodilnosti, pa bolj dobivajo občutek, da niso ta pravi za ta svet. In je zelo veliko, na žalost, tega pri mladostnikih, čisto preveč. In se še razvija v smislu tesnobe, nizke samopodobe, samoobtoževanja, samopoškodb. Tega je toliko preveč in skozi v porastu, da je žalosten in sem prepričana, da tukaj odrasli delamo spodrsljaje, ki jaz verjamem, da se jih ne zavedamo, ampak bi bilo pa pomembno, da bi se potrudili jih prej opaziti. Pa nikoli ni prepozno, pa tudi priznati, ko spregledamo, priznati in se da popravljati,
Ni se da. zamujeno, ali kako bi rekel, ne, človek? Ne, res ni. Ne. Ta plastičnost možganov in torej posledično tudi ta prožnost v odnosih, prožnost v razvoju čustvovanja, čustvene zrelosti, samozavedanja, končno tudi samopodobe kot nekega takega konstrukta. To je vse, kar lahko vse življenje neprenehoma razvijamo. To je dokazano, to je tako fascinantno dokazano, da prav ne moreš verjeti vsakič znova, ko prebereš kakšno raziskavo ali pa vidiš te slike potem možganov, ne vem, 10 let naprej, kako neverjetno je, kako je ta organ prožen in kakšen potencial ima, ampak seveda zahteva pa neke zavestne odločitve in nek reden trening, bi rekla, v smeri neke pozitivnosti, hvaležnosti, rahločutnosti, torej empatije, ampak se da natrenirati in tudi dobivaš nazaj občutek zadovoljstva, sreče, sproščajo se ob tem hormoni, ki nam dajejo nagrado, bi rekla, da se dobro počutimo, ne? Sprožajo se dopamin, oksitocin, serotonin, to so vse neki hormoni, ki tako rečemo malo površno, nevrologi bi to bolj natančno razložili, ampak hormoni sreče, ki v resnici v našem telesu delujejo vsakič znova, ko naredimo nekaj lepega, nekaj pozitivnega, se smejemo, se povežemo, ne samo neki, ne vem, sosedi, pohecamo otroke, se v našem telesu pač sprožajo in nam delajo občutek, da je v družini lepo. Če pa na to nismo pozorni in tega produciramo manj, pa je pač tudi občutka tega čist hormonskega seveda manj, ali pa nevrotransmiterskega, no. Oboje, ne. Tako da je res en zanimiva na nek način zanka, na katero imamo pa zelo velik vpliv, težko pa sledimo temu sami. To je mogoče še tako, tudi pomembno, a ne izpostaviti, da odrasli težko sami potem to razvijamo. Tukaj vedno rabimo neko oporo, ker te treningi pa te spremembe v življenju pa v odnosih so vedno naporne. Ja, zato, ker moraš ti neko avtomatiko, ki si jo vzpostavil že v otroštvu, mladosti ali pa še pol kasneje v odnosih, moraš ti v bistvu preusmeriti in izgrajevati neke nove poti, nove načine vedenja, hecanja, razmišljanja. Tako da vedno zahteva nek trening, neko odločitev, nek post, bi rekla. Ampak se pol vrača kot nekaj pozitivnega, za kar si pa lahko hvaležen. To pa je res. Tako, se splača vlagati v sebe oziroma v svoje vzorce. Ja, tako, si lahko malo preračunljiv, ne. Ja, čisto zdravo in pravilno. V tem svetu, ne, ko moraš biti malo pragmatičen, tako je dobro vedeti, da se ti nekje to obrestuje, no. Tako, ampak to je res, tisto primarno dobro za tebe, ne. S tem, da noben drug tukaj ne nastrada, ali kako bi rekli zraven. Ja, no tako, ja. Se pridobi sami in naši najbližnji. Za konec še, gospa Andreja Poljanec, dajva še malo vloga dedkov in babic. So tukaj, da nas razvajajo, oziroma da razvajajo svoje vnuke in vnukinje, ali da jih tudi kaj vzgajajo, ali kak? Kaj bi rekli? Tako, vloga starih staršev primarno ni v vzgoji. In je bolj dragoceno, torej njihovo poslanstvo je, ker se računa, da so že v svojem življenju razvili in dosegli neko čustveno zrelost, neko modrost, neko plemenitost, neko milino in toplino, ki je mlajši odrasli pogosto še ne zmoremo, zato ker smo zasičeni z mnogo drugimi odgovornostmi, hitenjem, vzgojo, nekim ostajanjem, službo in razpeti med veliko več stvari, zmorajo dedki in babice v resnici več ene te čist posebne miline in naklonjenosti in modrosti, kakor jo zmorajo mlajše generacije. In če hočemo to izkoristiti, je najbolj dragoceno, da pripovedujejo zgodbe, da jih naučijo kakšne medgeneracijske spretnosti, pletenje, ne vem, vezenje, pišejo dnevnik, jih naučijo ljudske pesmi, da na nek način čustveno povežejo
te generacije svojega življenja, jih predajo naprej mlajšim generacijam, so nežni do otrok, to potem tudi nakazuje to, da se in to otroci, vnuki torej tudi čutijo, da kljub temu, če so te isti stari starši bili v svojem starševstvu na nek način bolj grobi ali pa nepopustljivi ali pa včasih zadirčni ali pa rigidni, je zelo dragoceno, če lahko potem kot stari starši ob svojih vnukih zorijo in se na nek način pomirijo v teh zahtevah. Zato, če se jim naloži pretirana vzgojna skrb, jih lahko na nek način zaviramo prav v te rasti tega njihovega poslanstva, neke predvsem topline in naklonjenosti do teh svojih vnukov. Tako da, če imajo pretirano vzgojno vlogo, ni dober. To ne pomeni, da če jim bojo vnučki zaupani v varstvo, mogoče, da bojo nadomeščali tudi vrtec, da bojo seveda tudi do določene mere morali na nek način se zavedati nekih vzgojnih elementov, čisto v smislu, da se, ne vem, do poldneva ne začne z milko ali kindrom bueno, ampak mogoče s sadjem in kakšno zdravo štručko. Čisto v tem smislu toliko morajo biti zavzeti, da dajo vnučka spati, torej nekih, tako bi rekla, osnovnih konceptov, ki jih nek zdrav razvoj otroka pač mora vsebovati, toliko vzgoje je nujne. V smislu enega takega treniranja bolj vzgojnega, pa ni dobro, da se jim ga naloži. Res ne. Je veliko bolj dragoceno to, kar sem prej razložila. To medgeneracijsko predajanje, ljubezen, res ena taka toplina, ki jo na en čist poseben način zmorejo prav stari starši, zato ker so ravno že prav stari, ne? In so se do neke mere lahko že sprijaznili s sabo, pomirili, ovrednotili svoje življenje. In je velikokrat prav lepo opazovati, in kako so v bistvu vnuki pa stari starši bolj polno in bolj sproščeno povezani, kakor recimo te stari starši pa njihovi otroci, a ne, torej starši pa otroci. A ne? Je v resnici ta naveza prav specifična in nenadomestljiva, zato je škoda jo narediti preveč starševsko, tako v tem smislu. Ja. Ja, hvala, gospa Andreja Poljanec. Zdaj pa čisto za konec, zdaj moto naših podcastov je vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Kaj pa vas v življenju navdihuje, kaj vam razpira krila? Ja, ne vem, mene v resnici zelo že vse življenje spremlja ta naklonjenost ljudem, odnos, nežen, nek lep odnos, tudi zabaven, tudi pester, tak pozitiven odnos do ljudi. In vidim, da je to ena stvar, ki me spremlja, za katero sem hvaležna, da sem jo nekako že kot mlada bila vesela, no, da sem jo takrat še mogoče manj ozaveščeno v svojem življenju zasledovala, ampak vsem že takrat močno. Tako da se mi zdi, da če je to ena srcika v življenju, ne vem, ljubezen do ljudi, seveda tudi do sebe, kar nas v resnici v to vedno znova potegne in sploh ne moremo brez tega tudi tiste druge polno razvijati, da potem nikoli ne moremo zgrešiti, bi rekla. Tako. Mogoče v tem smislu lahko kar zaključim. Najlepša hvala za lep, navdihujoč pogovor. Vse dobro želim. Iskrena hvala tudi vam, res za vabilo, za tako lepo vodenje, bi rekla. Hvala. Hvala. Srečno. Srečno tudi vam. Večer v živo. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.